Добро поздравени, мое име е Катја Ронал, водим Звезда Сожитие, Звезда Друштво за помоќ од себе с мотани и душевним развојом. Люди с мотани и душевним развојом, взрема нихово življение, бивање, уреја закон из лета 1983. Зато си туди јас лако доволен zelo nemoderno poimenovanje, da govorim o ljudeh, da sem glas ljudi za zmerno, težjo, težko in kombinirano motnje oziroma motnje v duševnem razvoju. Menim, da bi naprej, prosim, rešitve na področju deinstitucionalizacije iskal pravzaprav v okviru treh konceptov in sicer socijalnega vključevanja, kako so tudi naslovili moj prispevek, potem dejavnega vključevanja kot koncept Evropske unije in pa problema pripadanja, na katerega pa opozarjajo številne raziskave. Zdaj, kje smo? Če pogledamo to naprej, triado socijalnega vključevanja, gre pravzaprav za zaposlitev, stanovanje in aktivno življenje skupnosti, seveda z vsemi podpornimi storitvami. O VDC-jih tudi vodoma je bilo rečeno, da se hodi na delo. To tudi naši starši pravijo, ampak to je samo delček resnice. V VDC se hodi tudi, ker ni dela, ker gre za vodenje, ker gre za varstvo, ker gre za številne aktivnosti, ki tako ali drugače prispevajo kvaliteti življenja uporabnikov. Sem sodi tudi tako imenovano integrirano zaposlovanje, ki se ob ustreznih strokovnih podporah vedno bolj širi. Zdaj drugo je stanovanje. Večina ljudi z motnjami v duševnem razvoju v Sloveniji še vedno živi doma. In še vedno ni nikamor vključeni. To zelo so v skupnosti. Svoje vprašanje je, kaj pa skupnost? Kar se pa tiče teh, ki imajo zagotovljeno teko bivanje, bi pa želeli, da bi se pri stanovanjski skupnosti vrnilo na izhodišča 4 do 6, ne 11 ljudi v stanovanju, kot je to misli. Zatem sem srečala bivalno skupnost, ki nima tistih evropskih 25 stanovalcev, kar seveda naroča ekonomijo vsega, ampak ima kar 32. To se pravi še bolj ekonomično. Tukaj bo treba premisliti, ali so bivalne skupnosti prava rešitev, skoliko časa bodo še prava rešitev, glede na to, da nam družbeni proizvod je tam grozno raste in jih to, da se necetuje tem mlekom. Sveto vprašanje je pa tudi doma. Kako posegati na tiste, ki so doma? To je zelo, zelo težko in zahtevno vprašanje. Je pa večina ljudi pravzaprav v instituciji, ki se ji pravi družina. Na to moramo biti pozorni. Novo življenje v skupnosti je seveda problem. Ljudje živijo v skupnosti, vendar empirično dokazano, določeno od nje. Zapravo tudi življenje v skupnosti je treba nekoliko bolj pogledati pod podrobno gledanje. Naprej, Evropska komisija govori o dejavnem vključevanju. Tle je, seveda, prvi korak so dohodkovne podpore in kombinacija dohodkovnih podpor iz socialnega varstva in pa dostojnih zaslužkov in zaposlitve. To se pravi ta kombinacija socialna varstva in samostojnega prodaje delovnih moči na trgu. Drugo je dostop do kakovosti socialno varstvenih storitev.
Jaz moram reči, da socialne varstvene storitve, ki so jih deležni, ne pa reda, naši otroci, naši bratje, naši vnuki, ne odstopajo od socialne varstvene storitve, ki jih srečujemo drugod po Evropi. In tudi stroka je na primerljivi ravni, mogoče še bolj zagreta, ker seveda so štartne pozicije le drugačne. Odprto je trg dela. Odprt je vključujoč trg dela. Zato jaz mislim, da je zelo potrebno, da se to institucionalizacija, ki pomeni pravzaprav samostojno življenje, da lahko zasluži za svoje življenje, da se pogovarjamo z delodajalci, da se pogovarjamo z ministrstvom za gospodarstvo in s temi ljudmi. Kako si oni predstavljajo vključujoči trg dela. Kakšne so pa podpore, o katerih običajno govorimo, ne? Tiste pravijo, mi bomo podpirali moč, bomo podpirali, da slabe strani da bodo čim bolj odpravljene. Jaz sem tukaj navedla tisto, kar je navedla tudi organizacija, mednarodna organizacija za delo. V svojih študiji za poslovanje ljudi z motnjami in duševnim razvojem iz leta 2011. Jaz sem v pisnem prispevku tudi vse te vire navedla. No in tukaj vidite, da imate cel diapazon podpor, ki so potrebne za funkcioniranje. Od skrbi za samega sebe pa do pismenosti in pa tudi štetja, recimo štetja denarja. Moj prijatelj Janez pravi, veš, da jaz poznam denar, sam šteti ne znam, ker sem ga povabila na pivo. Ne, to so prav, so potrebne, to so strokovna vprašanja, ne, in to je izziv absolutno za stroko in za permanentno izobraževanje, ki ga ni. Permanentno izobraževanje in usposabljanje, tudi poklicno za ljudi z motnjami v duševnem razvoju je nujno. Da, to, če moj predgovornik je zelo lepo problematiziral osnovno šolsko izobraževanje, sam naš otrok je hodil v to šolo do 6 leta, pa se pa se jam prav, ej, koliko je fajn v tej šoli, ker se nič ne učimo, sam delamo, ker so učitelji, pa se jih tudi tako da lahko delajo. Zdaj, treba je razviti sekundarno izobraževanje in pa potem permanentno izobraževanje na vseh relevantnih področjih za samostojno življenje, pa da se žal tudi, kako si čisto zobil vsak dan in kako si zamenjaš perilo. Je prožel. No, velik problem, ki ga pa jaz vidim, je ravno v tem, da naši ljudje živijo v skupnosti in tudi oni izražajo čutek nepripadanja. In to tudi raziskovalci upozarjajo na ta občutek nepripadanja. Gasilci so pač gasilci. Ne, jih je največ in so odprti za vse in so seveda zelo vključevani. Ne, in če bi se vse lokalne skupnosti zgledovali po gasilcih, ne, verjetno mi tele konference ne bi imeli. To se pravi gre za po eni strani za pripadnost, po drugi strani za sprejetost. Konvencija o pravicah invalidov ne govori zato in v svojem 19. členu, da je treba preprečevati osamljenost in izključevanje, pravi konvencija. To zdaj, to so spet strokovna vprašanja, ki se pa ne dotikajo naših pantov in deklet, ampak se dotikajo skupnosti. Naprej, bravo, jaz. No, tukaj je pa zdaj pri ljudje z motnjami v duševnem razvoju zelo pomembna komunikacija. Tukaj je seveda, te sem vam pa jaz tudi kot moj cenjeni predgovornik sklicevala na konvencijo o pravicah invalidov. Od 8. člen, ozaveščanje. Ozaveščanje pomeni, da ljudje razumejo, da ljudje z motnjami v duševnem razvoju enako kot gluhi, kot gluhoslepi, kot slepi, zahtevajo
podpore pri komuniciranju. Deveti člen pravi, vse mora biti dostopno v brajici v zakonnem jeziku in v lahko berljivi, lahko razumljivi obliki. Ta nepoda znak je evropski znak za tako obliko komuniciranja. Ta konferenca, tudi po naših ljudi, ni pripravljena na lahko razumljiv način. To spravo Kovačeva pobila je tudi včasih posel. Se je zvezal služitelj in nali pa ne dobišna partija. Imamo greb in vendar se trudimo, da zadeve popravimo. To sprejetost, ne, oziroma občutek pripadnosti tukaj je zelo pomembno področje, ki ga definira 30. člen konvencije o pravicah invalidov, kultura, šport, prosti čas. Zima, zelo dober primer je svetovna nogometna zveza, afera, kjer jih ima, ne, to je njena slaba stran, ima pomočno stran, ker razvija tako imenovane združenje time, kjer igrajo ljudje z motnjami v duševnem razvoju z timi drugimi igralci. In naš Miran je bil na svetovnem prvenstvu v Južni Afriki član take ekipe. Še je dal borbo, pa Suzana povedala, je dal? Ja. Je dal borbo. No, ko smo že pri končnem delu moje predstavitve, je bila na Bolgaga samo zagovorništvo in moram reči, tukaj smo zelo hvaležni našim institucijam. Zelo mogoče se bo nekdo ne bo zadovoljen s tem, ampak praksa samo zagovorništva in teorija samo zagovorništva, katere podpore so pri tem potrebne, se razvijajo v pri nas v inštitucijah, ker je koncentracija zaenkrat na stroke in uporabnikov dobra. Mi tudi razvijamo samozagovorništvo v okviru društev zveze in društev sožitja in dva samozagovornika, ko ste lahko tudi danes slišali. Gre za to, da res, če za toga velja za ljudi s motnjami in duševnim razvojem, nič v nas, brez nas. Zdaj pa še nazaj. Hvala.